Pozdravljeni, danes vam predstavljam sobne rastline v trendu, ki so najbolj zanimive zaradi svoje barvitosti in pa oblike listov. Prva skupina rastlin so zagotovo filodendroni, tukaj je filodendron Prince of Orange, tukaj je mlada rastlina, ki ima rumeno-oranžne liste, zraven pa nekoliko večja, ki je že razvila bakreno rdeče in pa na koncu zelene liste. Lepi pa so seveda tudi ostali filodendroni. Naslednja zelo zanimiva rastlina je Radermachera, ki je dokaj nova, zelo priljubljena, se raste v obliki drevesa. No, v poletnem času pa je večina sobnih rastlin hvaležna za svetlo mesto, brez direktnega sonca. Tako kot vse tropske rastline, tudi singoni poleti zalivamo dvakrat do trikrat na teden in redno pršimo z vodo po listih. Vedno pazimo, da ne zalivamo preveč, vodo, ki ostane v podstavku, odlijamo od pomladi do jeseni, pa poskrbimo tudi za gnojenje, saj v tistem obdobju rastline najbolj intenzivno rastejo. Naslednja zelo zanimiva rastlina je kaladi, imenujemo jo tudi angelska krila. Ta rastlina nas osrečuje predvsem svojo barvitostjo in vzorcih na listih. V Merkurju pa vas čaka tudi čudovita kijevka, navadna voščenka in pa ostale sobne rastline v trendu. Predlagam, da obiščete Merkur, izberete svojo rastlino v trendu in uredite svoj dom po svojih.